Živijo, sem Živa in vodila bom novice po otroško. Začnimo z intervjuji. Kako ste prišli do imena tabora od ideje do oddaje? Ker najbolj smo razmišljali, kakšen tabor bi naredili, in smo za televizijsko oddajo je najbolj pomembna ideja. In vse je na ideji, in zato smo prišli na ime od ideje do oddaje. Kako se vam zdi delo s toliko otroci? Delo s toliko otroci je včasih naporno, zato ker je predvsem dosti različnih starosti, od 7 do 16. Ampak po drugi strani je pa tako tudi zelo zanimivo, ker vsak dan se kaj novega naučiš, pa kakšno neumnost kdaj, pa dogodivšno narediš, tako da je zanimivo. Koliko let pa že delate to? Drugače z otroci se ukvarjam že od srednje šole, sem igrala v kakšnih gledaliških predstavah, potem sem organizirala delavnice, tako da bo zdaj po moje že kakšno 10-15 leto. Koliko ste približno napisali? Približno 100 že. Koliko je 100? To je velika. Katere športe rade igrate? Najraje imam nogomet, pol rad laufam, rad v bistvu obdelam vse športe, zato ker mi šport veliko pomeni. Koliko inštrumentov približno igrate? Moj prvi inštrument je kitara, tega najbolj obvladam. Sem pa drugače začel v osnovni šoli igrati tamburico, v tamburaškem orkestru sem igral. Potem sem pa 15 let igral kontrabas v orkestru mandolina. Se pravi, igram kitaro, tamburico in kontrabas. S katerimi pevci in pevkami se sodelujete? Z različnimi. Začel sem v skupini Bifot Mama, kjer poje Grega Spočet. Potem sem izdal svojo plato, kjer poje več pevcev. Tam sem v bistvu spoznal Polono Kasal, s katero sem naprej naredil kar nekaj pesmi. Potem sem pa nadaljeval z Emo iz Hrvaške. Zdaj pa v tem trenutku pojem tudi sam, pa sodelujem s kakšno pevko in pevcem. Koliko let se že ukvarjate s tem? Z glasbo se ukvarjam že skoraj 30 let. Ali imate mladim pevcem in pevkam sporočilo? Seveda imam sporočilo. Naj delajo točno to, kar hočejo delati. Naj spremljajo, kar se dogaja. Pa naj spoštujejo tisto, kar zaenkrat naredili. Hvala. Prosim. Petka. Živijo. Lahko vam dam par vprašanj? Lahko. Prvo vprašanje, kako se vam zdi delo snemanje v taboru? Super, uživam. Zelo uživam, zelo vesel sem, da lahko delam z vami, skoraj 60 otroki tukaj in se gremo televizijske delavnice in to zelo zares. Žal mi pa je, da ne sodeluje vseh 60 otrok, da nimajo vsi interesa, da jih mogoče zanimajo kakšne druge stvari, kar je škoda, ker tokrat imamo na delavnicah res omogočeno od gostov, ki lahko nekaj dajo, do ekipe, s katero bomo zares oddajo posneli. Če me pa sprašuješ, kako bodo delavnice izgledale, in pa na koncu le lahko povedal, to bom vedel kakšen je rezultat. Ali vam je biti režiser lepo, ali vam je včasih tudi kdaj naporno? V glavnem mi je lepo. Vsaka služba mi je zelo lepo, jo z veseljem upravljam, imam to srečo, ki je mnogi nimajo, bi bil zelo žalosten, če bi mi to veselje kdo vzel. Naporno, seveda ne, se vsaka služba je naporna, vsako delo je naporno, ampak če to nekaj z veseljem delaš, potem to ne more biti nekaj težko. Kako ste pa postali režiser? Režiser sem pa postal predvsem tako, da sem delal dolga leta na televiziji Slovenija.
Delal sem razne oddaje, prispevke, kot novinar, še danes delam kot novinar. In potem sem začel delati svoje lastne oddaje, predvsem v otroškem in mladinskem programu, tudi v razredilnem programu, razne novoletne oddaje in tako naprej. In sem nekako, ker ni bilo dovolj režiserja, tudi sam poprijel za to režisersko perspektivo, če tako rečem. Ali imate svoje delo radi in zakaj? Ali ga imajo tudi drugi radi? Za druge ne vem, jaz ne moram soditi za druge, ne, ampak sem pa že povedal, ja, jaz rad to počnem, kar pač počnem in to z veseljem počnem. Koliko let pa se že v tem poklicu delate? V tem poklicu delam pa zdaj že bo skoraj 25 let. To je zelo veliko. Koliko oddaj ste pa že posneli in katere? Ne vem čisto točnega števila oddaj, koliko sem jih posnel, ampak bilo jih je pa res veliko. Če ti samo za oddajo 11. šola, mladinsko oddajo povem, je bilo samo teh oddaj 365 ali celo 366 oddaj, karkoli jim rekel, ne vem čisto na pamet. Potem so bile pa seveda še druge, otroške in mladinske oddaje, pa so dokumentarci, dokumentarni filmi, pa so reportaže, pa so prispevki, pa so zabavne oddaje, pa so videospoti, pa so bile reklame. Kar tega se je precej v teh 25 letih nagrado. In še zadnje vprašanje, ali radi delate z otroci v naravi in ali imate tudi vi radi kakšne športe ali druge zadeve kot hobije? Najprej ti bom odgovoril na drugi del prvega vprašanja. Se pravi, če rad delam v naravi, zelo rad delam v naravi, celo rajši kot studio, rad delam z otroci. Mislim, da sem se tudi naučil delati z otroci v otroškem in mladinskem programu televizije Slovenija, ker sem največ delal. Če imam rad kakšen šport, ja, obožujem. Nogomet obožujem. Igral sem pa rokomet nekoč, pa košarko. Hvala za odgovore in nasvidenje. Hvala tebi. Naš Timotej vam bo povedal svojo zgodbo. Živjo, moje ime je Timotej. Danes sem vam pripovedoval zgodbo, kako sem hotel biti na televiziji. Zgodba, prvič. Šli smo v gozd, drugič. Blanka mi je obljubila, da bom lahko snemal. Tretjič. Ampak so že začeli. Četrtič. Nisem več verjel to. Petič, jokal sem se. Rešitev. Prvič. Bila je pauza. Drugič. Šli smo nazaj. Tretjič. Tam sem se odločil, da bom napisal zaključek. Napisal sem in to vam glih kar zdaj govorim. Hvala za razumevanje in pozornost. Lepo mi je bilo z vami in adijo. Na vrsti je šport. Dober dan, ime mi je Lamija in danes vam bom postavila nekatera vprašanja. Kaj vas je najbolj navdihnilo za boks? Jaz, ki sem bil zelo majhen še, to je nek mala šola, sem veliko gledal filme borilnih veščin. Veliko sem gledal Bruce Leeja, Van Damme, Stevena Seagala in ko sem to gledal, sem nekako najdel sem se v tem, veš, zelo mi je bilo všeč, te gibi so mi bili všeč, sploh pa mi je bilo sporočilo všeč, se pravi, veliko so delali na spoštovanju, na časti, tako da mislim, da je bil ta navdih njih teh filmov. Ali imate kakšnega idola? Idolov je veliko. Zdaj, ko sem bil majhen, so bili ti filmski igralci moji idoli. Ko sem pa začel trenirati, sem pa spoznal veliko tekmovalcev, ki so bili zelo uspešni. Jaz v karateju, ko sem tekmoval, je bil najbolj uspešen Junior Lafevre.
ki je bil zelo dober borc in takrat bil idol. Pa sem jaz se nekako začel bolj ukvarjati s kickboksom, pa z mešanim bodilnim veščinam, tako da danes mi je idol moj učitelj iz Nizozemske, Lucien Carbin, pa ene par tekmovalcev, ki tekmujejo v tej disciplini, kakor jaz. Koliko nagrad do zdaj ste že osvojili? Veliko nagrad, na pamet jih ne bi znal povedati, ampak lansko leto sem osvojil svetovno prvenstvo v Nemčiji. Tudi Leja je bila tretja na tem tekmovanju, pa še Američanci je tudi tretji. Tako da to je eden izmed najnovejših sklepov. Koliko ste bili stari, ko ste začeli trenirati? Ko sem začel trenirati, sem bil star okrog 10 let. Se pravi, ko sem začel s karatejem. Prej sem še treniral smučanje pa košarko, ampak bolj je pa karate me prevzel najbolj. Najlepša hvala. Hvala vam. Nasvidenje. Živjo. Mara tega baba juha. Gobovo juho? Ja. To je pa najboljša jed na svetu. Pa zraven si dam še veliko kruha, pa ga nadrobim noter, pa vse namočam pa pojem. Res? A ti tudi imaš rad gobovo juho? Ja. Zdaj so najboljša frenda. Ja. A prav? Ja. Tako ne je. Ime mi je Lamija in z vami bom pri vremenu. No, jutri bo vreme sončno in bo toplo, zato priporočam, da oblečete kratke rokave in kratke hlače. Čevlje pa po izbiri. Lahko odprte ali zaprte. In ne pozabite sončnih očal. Nasvidenje! Hvala Lamija, besedo predajam Alini. Živjo, sem Alina. V Kranjski Gori smo posneli nov film. Nasvidenje, uživajte še naprej in se vidimo v prihodnji oddaji.